Spet kliče nas venčani maj, k Mariji v nadzemeljski raj. Cvetice dobrave si venčajo glave, raduje se polje in gaj. Tako bomo vsak čas začeli prepevati po vseh slovenskih cerkvah, pri številnih kapelicah in znamenjih. Pred vrati je maj, najlepši Marijin mesec, in zato še sredi aprila tradicionalno pozdravljeni na mohorski literarni matineji, ki je seveda posvečena šmarničnemu branju. Danes so z nami Simona Gregorčič, sestra Rebeka Kenda, dr. Gabriel Kavčič in gospod Rok Žlender. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. V uvodu spomnimo na tradicijo in bogato zgodovino šmarnic na Slovenskem. Simona Gregorčič, Slovenskega katehetskega urada, v sodelovanju s katerim so šmarnice tudi išle, že prej nam je verjetno v ušesih zazvenela tudi melodija. Drevesa po vrtih cveto, po vejah pa ptice pojo. Nebeški kraljici, Mariji devici, pozdrav in v slavo dajo. S to znano pesmijo je letos povezana tudi pomembna šmarnična obletnica, mar ne? Res je, lep pozdrav z moje strani in res ta pesem nas vodi kar 170 let nazaj, v čas, ko so nastajale prve šmarnice na Slovenskem. In sicer prav leta 1855 je na Kalobju živel gospod Jožef Virk, župnik, ki je prvi skušal šmarnice približati župnijskemu občestvu. In tako so leta 1855 prebirali prvo šmarnično knjigo, ki je nastala v slovenskem jeziku, in sicer Šmarnice Mariji naši materi darovane. Hkrati pa je to spodbudilo tudi nastanek različnih Marijinih pesmi in prav ta Spet kliče nas venčani maj je nastala nekaj let pozneje. Tako da to je tista lepa obletnica, ki se je letos veselimo in ob kateri so nastajale tudi letošnje šmarnice. Tako, sicer pa so se 4 leta prej začele v semenišču, kar zadeva slovenski prostor, ne? Res je, papež Pij VII je leta 1815 prvi razglasil maj kot Marijin mesec, majni, kot ga poznamo še danes. In tako so najprej v francoskem, italijanskem prostoru nastajale posamezna razmišljanja posvečena Mariji. In seveda ljubljanski bogoslovci so to želeli prenesti tudi v naš prostor in so najprej prevajali iz francoščine razna razmišljanja, ki so spodbujala Marijino pobožnost, dokler potem ni horjulski kaplan Janez Volčič prvi napisal že omenjene šmarnice prav v slovenskem jeziku. In kmalu se je ta pobožnost širila in dosegla številne župnije, hkrati pa povzročila tudi Marijino pobožnost v smislu gradnje Marijinih kapelic, spodbujanja druge ustvarjalnosti povezane z Marijo in priprošnjo k njej. Skratka, to je postalo ena tistih tradicij in pobožnosti, ki so se morda bolj prijele kot karkoli drugega. Slovenski katehetski urad vsako leto skrbno izbere šmarnično branje. Kako težka in lepa je hkrati ta odgovornost? Res je, vsako leto smo postavljeni pred izziv izbrati šmarnično branje, ki bo nagovorilo na eni strani otroke s šmarnicami za otroke in na drugi strani odrasle z razmišljanji, ki so morda bolj, filozofska, duhovna, se pravi, grejo malo bolj na globino, primerno odraslemu poslušalcu. In tudi letos smo bili pred tem izzivom, ki se začne že kmalu po koncu maja, pa potem za naslednje leto. In se mi zdi, da res vsako leto znova vidimo, da Marija izziva tudi danes in da tudi v tem raztreščenem svetu, kjer je včasih polno iskanja identitete, kako danes tukaj in sedaj živeti krščanstvo sredi sodobnega sveta. Se mi zdi, da imajo šmarnice še vedno to vlogo pomagati človeku, da se priporoča Mariji, hkrati pa po njej prihaja k Jezusu, k Bogu. Se pravi, ta pot, ki je v enem osnovnem namenu šmarničnega branja vse od začetkov pred 170 leti. Kako pa avtorji sprejemajo to čast, da lahko napišejo šmarnice? Se mi zdi tako, nekateri pristopajo s strahoma in počasi, ker vendarle 31 zgodb, ki držijo tudi neko napetost in tudi vodijo, se pravi, neko globino, je včasih kar dobra pisateljska kondicija, da to uspeš narediti, pa da ni razvlečeno, da je jedrnato, da je jezik tak, ki vendarle
pritegne tudi poslušalca, ne samo bralca, se mi zdi, da je to kar ena taka posebna umetnost. Ampak ustvarjalci so pogumni, predvsem pa večkrat poskusijo in se mi zdi, da vse te zgodbe nastajajo res iz neke njihove globine, iz neke duhovnosti, ni samo nekaj, kar je napisano, ampak predvsem nekaj, kar je živeto. Se pravi, gredo iz življenja in vodijo spet v življenje. Včasih so bile enotne šmarnice, tako na začetkih, kot smo začeli. Zdaj imamo otroške in odrasle. Kako se je pravzaprav razvila ta navada, da imamo dvojno branje? Ja, se pravi, ta navada izhaja preprosto iz pastoralne potrebe po tem, da bi približali šmarnično branje različnim starostnim skupinam. Nekatere župnije imajo maše v dopoldanskem jutranjem času, kjer so predvsem navzoči odrasli, pa potem v večernem času neko sveto mašo, ki je mogoče bolj obiskana strani otrok, tudi hkrati pa mnoge župnije še vedno berejo šmarnice tudi ob kapelicah, podružničnih cerkvah in prav iz tega razloga je tudi to prostor, da nastanejo zgodbe, ki so napisane v jeziku primernem za otroško dušo, zato da res otroku vzbudimo eno zaupanje v Marijino varstvo, Marijo kot Božjo nebeško mamo, ki te čaka, ki te sprejema in ki te predvsem vodi k Jezusu, kar zelo lepo pokažejo tudi letošnje šmarnice za otroke. Ja, in letošnje otroške šmarnice krasi nežna podoba ilustratorke Kristine Krhin. Pod 31 zgodb pa se je podpisala sestra Rebeka Kenda. Sestra, kako se vi spominjate svojih prvih šmarnic, tistih otroških, takih, kot jih je zdaj opisala Simona? Ja, to imam zelo, zelo lep spomin. Šmarnice so bile, kot se spodobi, ločene od maše. Jaz ne morem tega sprejeti, da so v mašno. To je tako, ko daš eno dobro meneštro, še zadolepno kar, da je vse skupaj stlačen. Župnik je imel gor na priženc najprej bral, jaz nisem nikoli vedela, kaj bere, nisem razumela, ampak mi je bil prijet njegov glas, tak toplina. Potem je šel z ministranti po Najsvetejše in potem kadilanca, ta von je bil prijeten in ministranti so zvonili tam, tararam, tam, tararam, do Marijinega oltarja. Otroci smo sedeli pred Marijinim oltarjem na tistih klečavnikih, so klopi dali ven in potem je pel litanije, vsak dan so le pete litanije. To je bilo in gor imamo v Radovljiški cerkvi angelčke na inštrumente, so tisti angelčki gor igrajo, mislim, da so orgle in to je zelo, zelo lep spomin. Kako pa ste vi razvili svoj odnos z Marijo? Kako vas je osebno najbolj nagovorila iz teh otroških let, da ste začutili, da je tudi vaša mama? Ja, verjetno zato, ker doma nismo imeli verske vzgoje, pač pa je mami včasih rekla, Mariji se priporoč, zdravo Marijo nas je naučila. In potem sem v bistvu šele v srednji šoli, pa nisem v veruku hodila. Pri mladinskem veruku župnik tudi nekaj o Jezusu pa Bogu govoril, ker nisem nič razumela, kaj pravzaprav hoče, čeprav je bil odličen veruk, za življenje zelo, zelo, zelo kvalitetno. In mogoče šele potem sem se bolj na svetopismo uprla, da sem začela šele obračati se na Jezusa pa na očeta. Prej pa vedno Marija, pa to, pa ta Monfortski, te stvari so bile zelo blizu. Kako pa se je porodila ta ideja, da boste letos vi se podpisali pod šmarnice? Kriv je Gabriel. Gabriel mi je napisal, sestra, ste kdaj razmišljali, da bi napisali šmarnice? Itak sem bila pesna, zakaj mi to reče, ker jaz ne znam pisati. Sem znana potem, da otrokom zelo lepo pripovedujem zgodbe svetnikov. Rekel, zakaj ne bi tako, ampak eno je pripovedovati, ki se lahko sprot zmišljujem, eno pa napisati, ki moraš biti korekten, to, kar je. In tudi nisem toliko pridna, da bi vire iskala, kaj je res, kaj ni res. In pa v molitvi sem spoznala, da mogoče vam Bog Hristos želi, če se še tako jezim. In sem se pa odločila, da bom na evangeliji, pa sem ta prvo mislila zgodbo po Marku iti. Pa sem rekla, nič, če je tam mineštra, da je mača pa šmarnice skupaj. In meni je bilo vedno čudno, v nebohod bere se pa neka zgodba. A bom imel župnik pridigo, bom imel uno. In sem se odločila, da bom šla evangelija od dneva in sem šla takoj za računalnik in izpisala. Od 1. do 31. maja 25 in je bilo groza, Janezova evangelij kar naprej, ker ni za otroke. Ojoj, ljubite se med seboj, kakor sem vas jaz ljubil, nima nihče večje ljubezni, odločič ljubite se. Rekam, kaj naj pišem, Rekam, ok, začnem. In potem je prvi dan, je ta narodna stvar Jožef Delovec, Ja, in potem pravi, ali mi to
Jožefov sin. In ko gre otroci v šmarenc, rečejo, kaj je to? Prvi roku smo se učili, da je Božji sin, da je od Svetega Duha spočela, pri Mašu evangeliji smo pa to, župnik naklada, ne? Župnik nas uči prav. In zdaj, kje je preveriti stvari? In otroci rečejo, najbolj da vprašamo Marijo, ona je njegova mamica, bo že vedela, ki ga je dobila. Ne? In potem gre na rob gozd, da se Marija je prikaže in potem jim razloži in se reče, to je tako fajn z Marijo klepetati, so prosili, če lahko vsak večer pridejo in potem vsak večer prav. In ker sem vedela, da nisem ustrajna, da je začnem pa neham, sem samo rekla, eko Rebeka, 3 zgodbe na dan, amen. In potem se ni ljubilo več in sem hitro še v 2 dneh končala še ostale zgodbe, da je bilo tako. Malo nam povejte o svojem vsakodnevnem življenju, o tem, kako vi sicer prenašate to veselo sporočilo otrokom, odraslim oziroma komorkoli, ki ga srečate. Ja, dobro, to je malo težko otrokom, ja. To je moje življenje, otrokom pa mladim prenašati, kdor pač sprejme. Me poznate verjetno kot to, da sem precej stroga, ne? Tako, ne? Ampak ravno včeraj sem dobila en odmev od ene animatorke, ki že 10 let ni bilo blizu, da zdaj so pa poročila in bi rada nazaj prišla, da se še kaj za poroko nauči, ker je napisala, da kar imam vere, imam pa znanje Svetega pisma, imam iskanje Gadola, ne še odprej. Želim se prepik držati, nikoli se ne sprašujem, kaj reče ljudje, ampak kaj reče Jezus. In tako tudi naprej povem, ne glede na to, koliko imam glavo razbito zaradi tega. Tako je, ne, da tudi otroci, ki prihajajo tam na rob gozda, nekateri odhajajo, ki jim je brez veze, drugi pa so vedno se na novo kakšen pridruži. Kaj, ko vam otroci mladi rečejo brez veze? Kakšen je vaš odgovor? Molim za njega, kaj pa čem, če mu je brez veze. Enkrat bo že spoznal, ko bo v stiski, pa bo ne. Molim pa nikoli ni škoda, pa pokoro upravljati. Recimo, glih danes sem šla po avto iz prežganja v Stično, in sem upala, da bo kakšen avto prišel in šele po 15 km je prvo avto prišel in sem rekla, ok, ne bo za pokoro, za te otroke, pa za te družine, pa za veliko noč. Kaj si želite tako pod črto, da bi letos otroci ohranili od teh šmarnic, da jim bo ostalo tudi za vse druge mesece v letu? Mogoče ravno to, da se na Marijo bolj obračajo, mislim, da je tega zelo malo v naši katehezi, pa Božja beseda, da je premaž bolj poslušala Sveto pismo in da bi jih to potem spodbudili, da tudi doma kdaj odprejo Sveto pismo. Gotovo se jih bo kaj prijelo z molitvijo in s pokorom, z vsem, kar bomo namenili za te letošnje šmarnice. To čudovito naslovnico in vsebino pa spremljajo tudi kartice, ki bodo otroci prejeli pri vsakih šmarnicah. Ilustracije sta prispevali Kristina Grhin, kot sem že omenila, in Alina Asberga na Bergoj. Tudi to je nekaj, kar otroke spremlja ves mesec. Dr. Gabriel Kavčič, iz uvodne besede je zaznati, da se s sestro Rebeko poznate že dolgo. 2006. Ja. So se že oba postarala vmes. Ja. Od duhovnih vaj za birmance, ko nas je gospod Rafko Klemenčič, je znano ime, v slovenski pastorali nas je takrat peljal na duhovne vaje, Bakani Dol, in potem se je kar nadaljevalo in šele zdaj je, da me ni prav pogosto blizu. Če bo kar 15 let pravzaprav bilo pa animator, pa voditelj in tako naprej. Ja. Tako da ja, če se nanaša slučajno, kje v ozadje vaše vprašanje na to, ja, verjetno ni prav veliko takih, ki bi napisali 5 besed, direktno vprašanje, ki bi si upali sestri Rebeki tako direktno napisati in res je samo to pisalo. Ena zahvalica, na koncu samo en, a ne bi napisal šmarnice, vprašaj pošli, ker sem itak vedel, da se bo izida. Ampak sem bil na drugem koncu Slovenije, ni težav. Skratka, prevzemate odgovornost. Ste tiskovni predstavnik Slovenske škofovske konference, pa tudi župnik in katehet. Kako vi spremljate te dotike vere Marije, Jezusa, mladih src, družin? Kaj po vaših izkušnjah tisto najpomembnejše, da se nekaj človeka dotakne, tako kot ste zapisali, kot pri pokrižanju, najprej čela, ustnic in potem srca?
Ja, to je tako zelo, zelo komplicirano vprašanje, ker je toliko različnih stvari, na katere je danes treba paziti. Včasih ne rečem, da je bilo boljše, samo je bilo pa zelo drugače. Včasih se je vedelo, kdo je gazda, kdo je šef, koga je treba poslušati, kdo ima prav na vse zadnje in kaj se je treba naučiti. In je bilo vse lepo pospravljeno v neko strukturo, danes temu ni več tako in je treba potem iskati vedno nove načine. In sem vesel, da recimo tudi ena taka, kot smo prej slišali od Simone na začetku, taka dolga tradicija, kot jo imajo na Slovenskem, naprimer Šmarnice, da najdejo nova agregatna stanja vsakič znova, od tega, da se razdeli na različne generacije, do tega, da se razmišljamo o tem, bolj o Mariji, bolj o čemerkoli drugem, da razmišljamo potem o vsebinah, ki jih tukaj noter predelujemo, ali imamo recimo obletnice ali karkoli. Skratka, da se išče nove in nove načine. Že itak imajo Šmarnice, tako kot vedno znova kateheza, to srečo ali nesrečo, da je zelo pomembno, kdo jih prime v roke, v kakšen trenutku, tako kot je sestra prej rekla, kdaj se jih bere. A se jih bere sred maše, ko so recimo tamali že itak narejeni na to, da čim prej, da bo konec, pa tudi če je zanimivo, slučajno nekje vmes niti ne zaznajo, koliko so dolge, kdo jih bere, a jih razločno prebere, a jih zavzeto prebere, a berejo v cerkvi, kjer morda na nekoga to deluje bolj tako, da ga bolj zbere, ali berejo tako kot pri nas na travniku, na podružnici, zunaj, da se bolj z mravljico tam igra. Cel kup teh zadev je, na katere treba paziti in je potem pomembno. Skratka, odgovor na vaše vprašanje, za vsakega malo drugače to deluje. To je zdaj tak paketek, naprimer obojne Šmarnice so paketek odvisen od, vse se ustavi pri ozvočenju, naprimer. Ni pobožnosti do Marije preko Šmarnic, če noben ne sliši, kaj se tam prebere. Mislim, hoče več, tako banalno je včasih, tako banalna je ta zadeva. Sem pa vesel, da je v dostopni obliki, tudi se mi zdi ena taka dostopna cena za tiste, ki želijo, si lahko v bistvu vsak to tudi vzame. Jaz sem letos dal občutnik večji poudarek na to, da bi se doma bralo. In so zdaj starši nekoliko presenečeni, ampak zaenkrat so kar navdušeni nad idejo. Se pravi, da se bo pol Šmarnic dogajalo na podružnici, recimo, ne med mašo, pol Šmarnic pa doma, da jih izkoristimo, zato da doma kaj preberejo skupaj, da zmolijo, da jim sproti podtaknem še en obrazec molitve. Na tak način, da pomagamo ljudem, ki pač niso navajeni doma moliti in zdaj se lahko pritožujemo, lahko ne kaj naredimo, ampak na koncu jim je treba pač pomagati v tem, kar so. Sestra Rebeka, kako so pa starši dojemljivi? Ne, zaradi tega bi rada rekla, da ravno zato, ker nekateri ne morejo vsak dan priti v cerkev na podružnico, bom imela prek Zooma vsak dan od 15 do 8 do 15 čez 8. Preberemo Evangelij Šmarnice, se pogovorimo, ker se mi zdi, da se treba kar pogovoriti o tem in zapojemo še pa litanije, pa še to pesenke zraven. Nekaj dobrega je postalo od korone. Ampak drugače, hotela sem vas vprašati, kako je pa z starši, z odzivom na majnik, recimo je več podpore otrokom, koncev jih je treba tudi pripeljati skoraj vsak dan. Ne vem, kako je, v tej župniji sploh je težko, ker je enkrat, dvakrat samo maša, prnam, in ne moraš, ne. Pa še otroci so zelo daleč in še jih v ruku težko pripeljejo, kaj šele, da bi vsak večer vozili. Zato sem se odločila za Zoom. Ja, če smem dodati, recimo, jaz sem opazil eno določeno utrujenost staršev in otrok in to tistih zavzetih, kjer veš, da je ne tistih, ki pridejo, ker je pač zanimivo na začetku, pa potem veš, da so pač statistična možnost taka in drugačna, ampak kjer vidiš, da se iskreno trudijo. Ja, mi smo včasih šli s kolesom v kar dokaj oddaljeno cerkev k Šmarnicam. Zdaj danes je, smo bili ob pol 2 doma, zdaj pa pridejo 5 domov. Pobožne, dobre katoliške družine, ki potem tudi k Šmarnicam rade pridejo, ampak postane to prav logistični zalogaj, kako to 31 dni zapored vključiti v dan, čeprav se iskreno in zelo trudijo. Tudi zaradi tega ta sistem, bomo videli, če se bo prijelo, jaz mislim, da bodo zadovoljni, da izkoristijo vsak dan tiste 3-4 dni v župniji, oziroma na podružnici, pač v skupni obliki in potem recimo pa doma, ob večerni molitvi lahko ali kakorkoli, mislim, da se bo to kar prijelo, tako pričakujem.
Kakšen pomen pa ima glasba ob teh otroških šmarnicah, ker jaz sem zdaj recimo ugotovila, da otroci mogoče takrat prvič začnejo v cerkvi na glas peti. Ja. Torej, to je zdaj pa čisto moja izkušnja še iz Kanjega Dola, pa potem iz Stične, iz programa Eden. Napisal sem gospem, ki mi pomagajo, zdaj tem mladim mamicam, našim v Župniji. Sem napisal mail ravno 3 dni nazaj, sem poslal cel pok zadev, vključno z notami, posnetkom in tako naprej. In sem dal narekovaj, sem napisal, to je tipična rebekijanska pesmica, konec citata. Ne? V smislu, res narejeno tako, kot smo zmeraj prepevali, ne, v programu Eden, da so to dokaj enostavne, jasne in take, da ko jo ta šestič ponoviš, da se jo zna lahko celo na pamet. Se pravi, da se useda v srce, da izkoriščamo staro modrost, da je ponavljanje, repeticijo. Ne? Mora biti, da se uleže v srce. To je marsikdaj problem, ko ste načeli temo glasbe, marsikdaj problem današnje krščanske glasbe, ki je marsikaj, ne omogoča pa nujno molitve, čeprav ima molitveno besedilo. Se spomnim, kako je sestra Rebeka zmeraj rohnela proti sinkopam. Ne? In res, ne, potem, ko sem sam postal recimo profesionalni kateheti, res, glasba mora biti ritmična, mora biti taka, da te odpelje kot rožni venc, samo da ni rožni venc, ker če rožni venc je narobe. Če preoblikuješ v pesmico, ki ritmično teče in se ponavlja in se besede lahko uležejo v srce, potem pa deluje. In zdaj počrtal, glede na to, da ste tudi šmarnice spremljali besedo v svet, s kakšno popotnico jih pošiljate med otroke? Ja, tako kot sem tam zapisal in sem zelo iskreno mislil, meni so te šmarnice so mi zelo, zelo pomembne. Prvič, in to sem slišal tudi od mnogih duhovnikov, potem, da so res marijanske, ko gre za otroke, se potem je drugače, recimo tudi nerazumljivo, imamo letos krasno obletnico, ampak za otroke, recimo, da imamo res na voljo enkrat in jih lahko tudi pozneje vzamemo ponovno, ene marijanske šmarnice, hkrati pa evangeljske, to je pa potem sestra sama skupaj spravila, kot ona to najboljše zna. In bi se res želel, tako kot sem zapisal, da bi se zavedali tega novega agregatnega stanja, recimo, v katerega se je prelil evangelij z marijanskim navdihom, pa hkrati v bistvu evangelij. To je evangelij, pa tudi nekaj novega znanja noter, tako da z enim velikim veseljem, da gre, točno tako sem napisal, sem res vesel in sem si tudi dovolil jih kar predlagati, kar škofom, duhovnikom, pa kar vsem. Ne? Bi bilo dobro, če jih preberemo, tudi jaz sem jih z veseljem prebral, pa se še kaj na kljub teološki fakulteti, eksegeze in tako naprej, se naučiš marsikaj, pa še zmeraj kaj novega pride ven. Skratka, posrečena kombinacija čestitke, ki nas bo spremljala skozi ves maj. Odrasle šmarnice pa so posvečene 400-letnici misijonske družbe. V imenu lazaristov, napisal jih je Jože Planinšek, v imenu lazaristov pa bo žlahtne karizme za nove čase predstavil Rok Žlender. Sveti Vincenci Paveljski je za večino ljudi pač še eden izmed svetnikov, v resnici pa je bil eden najbolj vplivnih ljudi vseh časov. Je narobe, če rečem, da je bil prvi socialni delavec v zgodovini? Mislim, da ni prav nič narobe, čeprav morda tak izraz tam v 16. 17. stoletju se še ni uporabljal, ampak gre za začetnika, bomo rekli, ene organizirane skrbi za uboge. Konec koncev sveti Vincenci velja tudi, je razglašen za zavetnika karitativnih ustanov v katoliški cerkvi, ga je razglasil papež Leon XIII. Konec 19. stoletja, tako da ne, ni čisto nič narobe. Moramo pa razumeti, sveti Vincenci je živel 400 let nazaj, mi letos obhajamo to častitljivo okroglo obletnico in srečeval se je po eni strani z razmerami zelo drugačnimi, kot so danes. V njegovem času, praktično ves čas je vihrala vojna, ljudje so bili materialno, sploh na podeželju, katerim je svoje sobrate, člani misijonske družbe, najprej pošiljal k delu z ubogimi na podeželju, zelo ubogi. Morda takšne materialne oblike uboštva danes ne poznamo. Po drugi strani pa
toliko kot je bilo nekoč enega duhovnega oboštva, duhovne nepoučenosti, ljudje, ki niso poznali Boga ali pa so bili zelo slabo, površno poučeni o njem, tega imamo pa danes ravno toliko, če ne morda še celo več. Ostaniva še malo pri osebnosti svetega Vincencija. On kot otrok, kot zdaj kmalu bomo dobili novega svetnika Karla Kutisa, ki je te svoje svetniške atribute nekako kazal že kot zelo mlad. Sveti Vincencij je bil čisto običajen, postal je duhovnik, lahko bi živel lagodno in lepo življenje, bil je inteligenten, načitan, skratka izobražen. Kaj je tisto, kar je njega odlikovalo, da se od stvari, ki jih tudi danes mi srečujemo, pa nas ima, da bi se obrnili stran, da ni sodil, da ni krementiral, da je kaj narobe, ampak je enostavno poiskal rešitev. Ja, Vincencijeva pot je precej vijugasta. On je bil posvečen duhovnika že pri 19 letih, kar je zelo, zelo zgodaj, okroglega leta 1600. In je potreboval kar nekaj let, preden je prišlo do te njegove, bomo rekli, spreobrnitve, do tega zanj ključnega leta 1617. Torej 17 let je že bil duhovnik. Kaj se je zgodilo? Bog je tisti, ki je posegal v njegovo življenje prav preko ubogih, preko čisto konkretnih situacij, ko mu ubogi, na katere v času posvečenja v svojem otroštvu, v svojem mladosti ni kaj preveč mislil, so mu enostavno prekrižali pot na ta način, da se ni mogel obrniti stran, da ni mogel pogledati stran, zamahniti z roko, ampak je rekel, ne gre tako naprej. Njegovi nagibi, nameni, cilji, s katerimi se podal na pot duhovništva, so bili zelo drugačni, so se zelo spremenili za 360 stopinj, bomo rekli. Ampak Bog je tisti, ki je deloval čisto konkretno preko Boga. Hkrati se pa dal na voljo, ker samo neka pomoč, neka namera ni dovolj, je treba tudi čisto zadeve organizirati in stati za tem, ne? Tako, in smo ravno pri tem ključnem letu 1617. Bilo je avgusta, ko je bil župnik na eni župniji Šatjon in je bil obveščen o eni družini, ki je bila v veliki finančni stiski in je potrebovala pomoč. On je o tem obvestil svoje župljane in ljudje so zelo dobrodušno, širokosrčno pristopili na pomoč, ampak ni bilo to, bomo rekli, organizirano, ne? Preveč hrane, preveč dobrega na kupu naenkrat, ne? In je videl, nekaj bo treba tu vendarle organizirati, strukturirati in iz tega so se razvile recimo bratovščine krščanske ljubezni, da ne govorimo, da je sveti Vincencij tudi soustanovitelj hčera krščanske ljubezni, sester Usmiljen. Tako da videl je, da je treba strukturirano se lotiti te problematike. Iz njegovega življenjepisa zaznamo, da je bil res izjemen organizator, da je imel to žilico za povezovanje, za navdihovanje in motivacijo ljudi. Letošnje šmarnice, te odrasle se mi zdijo zelo dragocene, tudi iz tega vidika, da širše občestvo spozna karizme vincencijanske družine, ki je pa še danes, 400 let pozneje, izjemno razvejana in vključuje koga vse. Ja, najprej seveda omenim misijonsko družbo Lazarista, v katere član sem tudi sam. Ravno mi letos torej obhajamo 400 let ustanovitve. Ravno jutri, 17. aprila, bo okrogla obletnica, ko je bila ustanovljena, podpisana pogodba o ustanovitvi. Potem so tukaj že omenjene hčere krščanske ljubezni, Usmiljenke, pa potem Marine sestre čudodelne svetinje, potem so tukaj tudi Vincencijeve konference, oziroma pri nas tudi Društvo prostovoljcev Vincencijeve zveze dobrote, ki se zelo ukvarjajo z problematiko brezdomcev, imamo jih tukaj zelo blizu, Plečnikov podhod. Pa potem imamo še dve združenji, ki sta zelo marijansko obarvani, MVM oziroma Marijanska vincencijanska mladina, ki je predvsem namenjena otrokom, mladim,
in potem še Združenje čudodelne svetinje, pri nas poznano tudi kot Otroci brez madeže, pri katerem sem tudi sam dejaven in bazira na prikazanju Marije, sestri Katarini Labore, leta 1830, ko se je rodila čudodelna svetinja. In tudi ta vzklik, morda ga poznate, o Marija brez madeža spočeta, prosi za nas, ki se k tebi zatekamo. Imate morda podatek, koliko članov oziroma aktivnih, v bistvu posvečenih oseb, laikov, prostovoljcev deluje v okviru Vincentijanske družine. Vincencijevo pot kar lepo spremljam, to je glasilo, ki ga redno izdajate in obveščate javnost o vseh vaših dejavnosti, ampak nisem vseeno dobila občutka, kako veliko ljudi. Zdaj, če gledamo na svetovni ravni, je različnih vej Vincentijanske družine, odvisno tudi kako štejemo, mislim, da preko 100 članov, pa po nekaterih podatkih 2 milijona ali pa še več. Zdaj, nekatere veje so bolj številčne, druge veje so manj številčne, recimo naš lazarista po svetu nekje 3000 usmiljenk. Ne vem točne številke, če govorim za člane Združenja čudodelne svetinje, nas je tukaj v Sloveniji nekje 2300. Tako, smo kar razvejani, nas je kar precej in mislim, da naša karizma je toliko aktualna, da ni strahu, ni bojazni, da se ne bi širila še naprej. Zato pa je naslov Žlahtne karizme za nove čase in tudi odprti za prostovoljce in za vse, ki bi želeli nekaj narediti za boljši svet, tako kot je v bistvu Sveti Vincencij zastavil. Tudi zgodbe odraslih šmarnic so zastavljene tako, da se najprej dotaknemo nekega problema, ki je aktualen tudi v sodobnem času, potem, oziroma kako je to Vincencij reševal in na današnji čas in seveda zaključimo nekako pod Marijinim plaščem. Pa greva nazaj v Marijino okrilje, kako je bil Vincencij z njo povezani, kako ste v bistvu tudi vi povezani z Marijinim čaščenjem. Marija je Vincenciju blizu tudi v ustanovni listini o ustanovitvi misijonske družbe, je recimo omenjena ravno Marija, kako se želimo vsi člani priporočati, posvečati, imeti pobožnost ravno do Božje matere, pa v splošnih pravilih, ki so prve konstitucije misijonske družbe, je Marija, pobožnost do nje prav posebej omenjena, tako da Vincenciju gotovo je bila zelo blizu. Kar se pa glede mene osebno tiče, sam izhajam iz sicer frančiškanske župnije v Mariboru, ki pa je posvečena ravno materi usmiljanja, tako da mi je bila Marija že od malih nog blizu, pa potem blizu je Ptujska gora, spet Marijin plašč, pa potem, ko sem bil postavljen na svoje prvo duhovniško mesto kot kaplan v Dobovi, tam na meji s Hrvaško, je župnija posvečena imenu Marijinemu, pa potem, ko sem kot lazarist vstopil v notranje semenišče oziroma novicijat, morda bolj poznana beseda, mi je vrhovni predstojnik oziroma generalni superior podelil že omenjeno čudodelno svetinjo, ki imam še zdaj zmeraj okrog vratu. Tako da več čas čutim njeno bližino, no, tako da rečem, in tudi če kdaj mogoče malo pozabim na njo, me ta obesek zmeraj izpomni oziroma ne morem mimo nje. Pa za konec morda res še povemo par besed. Ta čudodelna svetinica je tudi na naslovnici teh šmarnic. Čudodelna svetinica, sliši se tako, kot da ima čudežno moč, če se je dotaknemo, ampak ima čudežno moč v nekako drugačni obliki, v Marijini pomoči, mar ne? Ja, ste rekli svetinica, če smem vas malce popraviti, kot sem bil tudi jaz popravljen strani enega starejšega, zdaj že pokojnega sobrata, sem rekel svetinica, pa rekel, to ni svetinica, to je svetinja. Ne glede na to, koliko je velika, koliko je mala, če jo človek nosi z eno viro, z enim zaupanjem v Marijino priprošnjo,
ima lahko veliko moč. Seveda, to ni nek čudežni amulet, ampak vendarle na priprošnjo Marije, v povezavi s čudodelno svetinjo, ki je zdaj, bomo rekli, v obtoku že skoraj 200 let, prikazanje je bilo leta 1830, v obtok so prišle prve svetinje čez 2 leti že, je bilo na tisoče in tisoče spreobrnjen, čudežev, tako da jaz sem res osebno zelo vesel, da imam lahko to poslanstvo, da se trudim širiti sporočilo Marije in da bi res se čutili Marijine otroka. In da bi se radi zatekali k njej, da ne bi nikoli pozabili, če Bog naš oče, ona naša mati. In to je tisto sporočilo, ki naj ga letošnji maj skozi svetinjo, skozi te zgodbe, skozi naše druženje, pesmi in vse, kar je Marijinega, povezuje in njen blagoslov se širi tudi v vse druge mesece. Spoštovani gostje, Simona Gregorčič, Rebeka Kenda, Gabriel Kavčič in Rok Žlender, iskreno hvala za ta pogovor in skupen uvod v šmarnični mesec maj. Cenjeno občinstvo, vam pa hvala za obisk in pozornost. Kot rečeno, naj tudi vam mesec maj prinese veliko pomladne energije in božjega blagoslova. Naj vas v našo knjigarno povabim znova prihodnjo sredo, 23. aprila ob 11. ko bomo predstavili 2 čudoviti knjigi, posvečeni že prej omenjenemu novemu svetniku Karlu Akutisu. Ravnateljica dr. Tanja Ozvatič bo gostila dr. Mirana Sajovica, dr. Draga Karla Ocvirka in prevajalko Vesno Velkovrh Vokilica. Za danes pa srečno in lep dan še naprej.